Živi na si narodi, ki hrepeni dočaka dan, na koder sonce vodi, prepiri sveta bo pregnan. Na rojah rozbo vsak, ne vrakle sosed bo mejak. Na rojah rozbo vsak, ne vrakle sosed bo, ne vrakle sosed bo mejak. France Prešeren, Sovdaška. 5 čevljev merim, pavcev 5. Adijo ljubca, starši, z Bogom vi, tovarši. Dopolnil sem 19 let. 5 čevljev merim, pavcev 5. In čvrste sem postave od nog do glave. Očetov dom, ti nas, slovo. Kdor ni za bolje rabo, naj varje dom in babo, ali v šolah beli si glavo. Junaka vabi boj, ne bo se trudi on s peresam in ne z drevesam. Učeni stan je za nič van, skrbi in hude leta, morejo bodzga kmeta. Nar prvi stan, sovdaški stan. Sovdat živi vesel en dan, saj cesar da pol hleba in kar je treba. Doma povsod, doma nikjer, obhodi dosti sveta. Za volj njega dekleta, ženice imajo prepir, in kadar zapusti kvartir, si marsiktera z hiše solzice briše. Le eni ljubici je zvest, ti ljubci čast se pravi. Ta gre za njim oboj krvavi, ga spremi čez gore brez cest in čez ozidja trdnih mest, kjer smrt junaške brate povabi v svate. Sej vem, da more vsak umret in iti vsak pokoju, na postli ali v boju. Potrta starost, mladi cvet. 5 čevljev merim, pavcev 5. Veselo čem živeti, junaško umreti. 8. februar, slovenski kulturni in državni praznik. Praznujemo ga na obletnico smrti največjega slovenskega pesnika Franceta Prešerna. V uvodu smo slišali Prešernovo pesem z naslovom Soldaška. Letošnjo proslavo pa bomo namenili pesniku, dramatiku, scenaristu, avtorju zgodb in tekstopisu popevk Periju Lanjčku. Je eden izmed najbolj branih in najkvalitetnejših slovenskih pisateljev in pesnikov. Program pa nam bo popestrila vokalna skupina Mladi veseljaki, ki nam bodo prepevali slovenske zborovske pesmi. Pa jim prisluhnimo. Slovinecem, slovinecem, tako je mati djala, ko me je dite pistovala, ko me je dite pistovala. Zatorej dobrobit, slovinecem, slovinecem, zatorej dobrobit, slovinecem, slovinecem. Slovinecem, slovinecem, od žibeli do groba. Nega ne moja se zvestoba, nega ne moja se zvestoba. Da se ga reči smi, slovinecem, slovinecem. Da vse ga reči smim, slovinecem, slovinecem.
jaz ljubim očetnjavo. Gorim za njeno čast in slavo, gorim za njeno čast in slavo. Kad čutim to povim, slavilec sem. Kad čutim to povim, slavinec sem, slavinec sem. Feri Lainšček je rojen 5. oktobra 1959 v Dolencih na Goričkem. Do osnovne šole je govoril in poslušal samo prekmurščino. Sodi med tiste pisatelje, ki niso postali pisatelji zato, ker so veliko brali, ampak zato, ker so imeli starše, ki so jim v zgodnjem otroštvu veliko pripovedovali. Feri je starše živel v butani hiši iz blata, pokriti slamo, v katerem niso imeli niti elektrike, kaj šele knjige. Feri se je iz tega naučil, da so zanj najbolj bistvene prav zgodbe. Imam lep spomin na otroštvo. Otroštvo mi je dalo to, da na svet gledam z zadovoljstvom, čudenjem, radovednostjo, kar v človeku sproža ustvarjalnost. Svojo knjižno besedo je Feri odkril v reviji Ciciban, ki je v njem spodila strašansko radovednost in prepričanje, da je vsa skrivnost zapisana v knjigah. Prvo delo, ki ga je izdal na področju mladinske književnosti, je pesniška zbirka z naslovom Cicibanija. Feri Lainšček, Cicibanija. Nihče ne ve, kje leži ta čudežna dežela, ta Cicibanija. Pravijo, da moraš na konec sveta in na to še kak kilometer peš poti. Ali manj, če se ti ravno mudi. Nihče ne ve in nihče noče povedati. Le Cicibanija. Pravijo, da je večja kot Avstralija, lepša kot Indija Koromandija, že znana bolj kot neznanja. Nihče ne ve in nihče noče povedati. Le Ciciban se med prste smeji. Kdo bi verjel, da se ta daljna, ta velikanska, ta čudežna dežela skriva v moji glavici? Ob 25-letnici izdaje pesniške zbirke Cicibanija je Lainšček povedal: Zgolj to, če se delaš otročjega ali ti gre malo po otročje, še zdaleč ni dovolj za uspešno ustvarjanje za otroke. Veliko bolj pomembno je, da tudi zares ohraniš otroka v sebi in se k njemu skozi svoje ustvarjanje zmeraj znova vračaš. Po maturi na gimnaziji v Murski Soboti je želel študirati slikarstvo, vendar se je zaradi neuspešno opravljenih sprejemnih izpitov na Ljubljanski akademiji za likovno umetnost pisal na FSPN, predhodnico današnje fakultete za družbene vede. Življenje v prestolnici je bilo zanj močan, kulturni in civilizacijski šok. V prostem času je rad pisal pesmi in romane, ki so izhajali v reviji Telex. A na koncu je bila zanj domača Murska Sobota idealno okolje za ustvarjanje. Številna dela je napisal v prekmurščini. Do Prekmurja in do reke Mure ima zelo poseben odnos. Zame je to okolje, v katerem sem se rodil, v katerem živim, ga dobro poznam, se dobro počutim in je moj literarni laboratorij. Mura je zelo prijazna kot naravno okolje, kot izletališče in sprehajališče. Sploh kotički v njenem dolnem toku, ti so zelo ohranjeni in živi. Nikdar
skor prileti. Srce pihljajo hladno coj, prsi života ni. Pridi, oj, pridi, srček moj, moje veselje, veselje ti. Pridi, oj, pridi, srček moj, moje veselje, veselje ti. Prvo pesniško zbirko, kot Slutnja radovedno, je izdal pri 22 letih. Njegova najbolj brana pesniška zbirka, ki je doživela že 6 ponatisov, pa je Ne bodi kot drugi. V njej so oblikovno preproste in spevne pesmi, v katerih izpoveduje ljubezensko čustvo v vseh možnih odtenkih. Pesniška zbirka je osvojila neverjetno širok krog bralcev različnih starosti. Večina pesmi iz te knjige je uglasbenih, mnoge skladbe pa so prirejene za pevske zbore. Za mnoge med nami je pesem Ne bodi kot drugi, po kateri je pesniška zbirka tudi poimenovana, dobro poznana. Pa ji prisluhnimo. Lanšček sodeluje tudi s številnimi drugimi glasbeniki. Veliko njegovih glasbenih verzov slišimo na radijskih valovih. Njegova besedila pojejo Zvone Kumar, Severa Vjurin, Mansa Špik, Polona Furlan, Mišo Kontrec, Regina, Vlado Kreslin. Lanšček je napisal tudi besedila za številne radijske igre za otroke in tudi za odrasle. Po njegovih romanih pa je bilo posnetih že kar 6 filmov. Najbolj znani so Hit poletja, Traktor, Ljubezen in rock'n'roll in Šanghaj. Najbolj poznan in tudi najbolj priljubljen
pa je film Petelinji zajtrk. Od premiere filma pa do leta 2011 je bil najbolj gledan slovenski film vseh časov. Pa si poglejmo kratek odlomek. Kak noček delo? Ja, delo je. Gre. Pazi na delavnico, če. Pazi. Tako, če je tvoja. Da prijem domov, mora biti vse pošlihtano. Šrauf pri šraufe, orodje pri orodje. Glej, mehanik je tak kak matematik. Vse preračuna, vse določi. Žensko je pa tak. Tudi, če je tvoje srce samo jeno, en del vedno prišpare za sebe. Dobro to ve, majster Gajaš, ker je enkrat v življenju imel žensko, mislim, to pravo žensko, pa je usta praznih rok. Povem ti, mehanik, kjer pa piše ženski, pa piše tudi pri šraufih. Te pa pomalen kapla, pa kapla, pa kapla. Tako, kak se najprej niti ne opazi, dokič nekega dne ugotoviš, kaj je vse poplavljeno. Mašina pa ne dela več, samo te je prepozno. Zato pa, če boš majstra poslušal, se ti ne treba bati. Te bo tvoja hiša imela streho, tvoja glava pa klobuk. Ja, tak je to, na to ten ljubljenem sveti. Preveč sem se že jaz nagleja toga. Življenje. Za svoje literarno delo je prejel več uglednih nagrad. Na festivalu slovenskega filma v Portorožu je dobil nagrado za scenarij TV filma Hit poletja. Je tudi večkratni prejemnik nagrad za besedila na festivalu narečnih popevk. Ptičica mi poje sam nebeski, on kraj Ljubljanska je Savsko polje, on kraj Ljubljanska je Savsko polje. To ni nobena ptičica, to je pisana majolčica, to je pisana majolčica. Izvan je lipa pisana, znotraj pa z vincem štrihana, znotraj pa štrihana. Ustvarjanje zame ni poklic, temveč način življenja. Knjige, ki sem jih napisal, filmi, pri katerih sem sodeloval, glasba, ki sem jo soustvarjal, pa tudi vse tisto drugo, kar je spotoma nastajalo in seveda še vedno nastaja, je na nek način moja duhovna biografija. Čeprav nisem ravnodušen ob tem, kaj drugi mislijo o mojem ustvarjanju,
me najbolj vznemirjajo trenutki, ko nastaja nekaj novega. Živim počasi. To pomeni, da počnem stvari, ki me zanimajo. Imam srečo, da od tega lahko tudi živim, in srečo, da sem rojen v Prekmurju, ki se mi zdi primeren kraj za življenje pisatelja mojega tipa. Peri Lainšček pravi: Sanje so večne. Dragi obiskovalci, tudi vi si dovolite sanjati. Želimo vam, da bo vaš vsak dan čim bolj miren, prijeten, poln lepih trenutkov in ustvarjalnosti. Vzemite pa si tudi čas za lepo pesem, dobro knjigo, prijatelje in kulturo. Hvala za obisk in lep dan še naprej.